En lep dober dan, dragi moji. Vidite ta prostor za mano. Soline, najstarejše, morda v svetu. V njih sem se v blatu valjal kot otrok, danes pa uživam. Uživam v sadovih, ki jih one dajejo. To je sol, to so ribce, oljke, ki so zraven teh solin. In seveda iz oljk dobimo najboljše oljčno olje. In to pun tako, z oljčkom, soljo. Vete, kako je dobro. Pridite, zdaj je pravi čas, da tudi vi okusite dobrote tega prostora.